imejte v glavi, da v življenju se vam bo vedno kaj zgodilo, vaš otrok bo prišel domov, v šoli ga bojo poniževali, zaničevali, dol dajali in tlačili, ne vem kaj. Vi mu lahko edino to rečete, ni važno, kaj drugi govorijo in misli o tebi, važno je, kaj ti misliš in govoriš o sebi. In jaz resno mislim, da če bi ljudje se več ukvarjali sami sabo, ne? Pa s tem, kaj mislimo mi sami o sebi, bi bilo življenje veliko lepše, ne pa o tem razmišljamo o drugih ljudeh. Če bi mi veliko več časa namenili komentiranju, naš, sami, ne? Je tak? Jaz sem tak, nisem tak, ne? Namesto, da bi komentirali druge, pa ocenjevali, bi bilo pač naše življenje na tem planetu veliko lažje. Tako da, se strinjate? Zdaj, naslednja stvar, no, to je ena taka stvar, ne? Ni važno, kaj drugi mislijo o in govorijo o tebi. Ne? Ampak se strinjate, da ni ostavno to živeti tudi, ne? Vseeno se te dotakne, ne? Ampak važno je, da se ti tega ne dotakneš. Ja? Ker to ni ti, to nisi ti. Okay? Govorice drugih ljudi nisi ti. To ni moja osebnost, kaj drugi govorijo o meni. Ja? Najtežje je pa, najlažje je pa itak govoriti o nekom, ki ga ne poznaš. Ne? Je res. Karkoli se ti v življenju zgodi, ne? Pač to, ne vem jaz, odkje jaz to imam, ampak imam eno mantro, eni ste že slišali, vse bo ok. Ja? Karkoli, bom rekel, to, kar se zdaj dogaja, je, ni niti 5% tega, kar smo mi jaz z Heleno dala skozi, ko smo se borila za sino, pa posvojitev. To je zame, tisto je bil zame, bom tak priznal, čeprav je mogoče zdaj retrogradno, pa če bi me takrat vprašali, ne, kak se počutim, bi rekel, le, vse je vrejo, vse bo, pa bi spet bilo, pa vse bo ok, pa vse bo, pa upanje, moraš imeti pa take stvari, ampak tisto je bila ena najhujših stvari v mojem življenju, ko moraš gledati svojo ženo, da 10 let trpi. Dobro, se pravi, vse bo ok. Rečte si, 3-4 zdaj, vse bo ok. Ampak, to, mislim, ni važno, kaj se ti dogaja, ampak vedno imaš pravico, da rečeš, vse bo ok, ne? Je tak? Zato, ker če bi življenju ljudje tak sprejemali zadeve, bi veliko prej našli rešitve, zato, ker če verjam jaz nekaj, da bo ok, potem se bo zadeva tudi tako obrnila. Zdaj, če poznamo zakon privlačnosti pa vibracije, ne? Takoj, ko jaz rečem, le, vse bo ok, sprostim energijo, dam nazaj pozitivno energijo, pozitivno privlači pozitivno, se začne kreiranje, ne pa destrukcija, ne? Tak da, jaz sem to si 10 let govoril, ko nisem mogla imeti to, ali vse bo ok, vse bo ok. Ja? Ko so se dogajali v firmi še večje stvari, ko je bilo vse na vagi, sem samo sebi rekel, le, karkoli se bo zgodilo, vse bo ok. Naslednja stvar, ki si jaz govorim, je za mene, mojo družino in moje sodelavce, na koncu vse vedno dobro konča. Ej, za mene, za mojo familijo, pa za moje ljudi se na koncu vse dobro konča. Zdaj bom pa še samo nekaj dodal, to, kar mi je kolega Robin Sharma rekel, ampak me spomnil, sem malo pozabil na eno predavanje, ki smo ga imela skupaj na Genius Mastermindu, ne? Tam je en drugi rekel, ki je multimilionar, bil je pa na ulici kot klošar, je isto rekel, ne? Na koncu bo vse vredo, če pa ne bo. Pa to samo pomeni, da še ni konc. Zdaj, v bistvu, vsi ste že slišali, ono, ni važno, kaj se ti je zgodilo, važno je, kaj boš ti naredil s tem, kar se ti je zgodilo. Ste že slišali to? Wow, kak preprosta izjava, ne da? Ampak, tak, enostavno za reči, malo teže za živeti, ne. Se pravi, ni važno, kaj se ti bo zgodilo, važno je, kaj boš ti naredil s tem, kaj se ti dogaja, ne, ok? In tako mali mini motivacijski seminar, ne, ni važno, kaj se ti je zgodilo. Važno je, kaj boš ti naredil s tem, kaj se ti je zgodilo. Ti pa lahko zdaj iz tega narediš dramo, pa problem, ok? Lahko pa narediš ekspanzijo. Ni važno, kaj se ti zgodi, važno je, kak pomen. Kak pomen boš ti pripisal temu, kaj se je zgodilo. Eno je,
kaj boš ti naredil s tem? Kaj boš naredil zdaj s tem? Imaš izziv, imaš problem. Kaj boš naredil s tem? Boš obrnil sebi v prid ali boš se ukvarjal s tem problemom pa ga še bolj poglobil? Pa kak pomen boš pripisal? To pomeni tudi, če je najhujša stvar se ti v življenju zgodi, tudi, ne vem, bolezen. Kak pomen boš zdaj ti temu pripisal? A boš šel iskat, lej, to je nekaj, kar se lahko jaz iz tega naučim, zato da bom, ne vem, začel spreminjati neke vzorce razmišljanja, vedenja, prehranjevanja, ne vem kaj, spremenil svoje življenje, ali mi je življenje hotelo nekaj povedati, karkoli že, ne? Ali pa začneš padati v stanje obžalovanja, jeze, sovraštva, pomilovanja itd. Ne? Torej, kak pomen boš pripisal? V življenju, ko priješ do enega nivoja, nekaj se mora zgoditi, da greš na naslednji nivo, nekaj se mora zgoditi. Ali je nekaj jako pozitivnega, ali pa je nekaj jako negativnega. Ampak ponavadi nikoli ni pozitivnega toliko meri, koliko je negativnega. Če jaz pogledam, moja osebnost na rast je vedno bila posledica tega, da sem šel skozi frustracije, pa izzive, pa razne napade, pa nevarnosti. To je bilo. Ne? Takrat sem se mogel bolj skoncentrirati, takrat sem se mogel bolj zbrati, takrat sem se mogel bolj aktivirati, takrat sem se mogel umiriti, takrat sem mogel pogledati, kaj je moja naslednja vizija, moj naslednji korak, mogel sem vse resurse vklopiti, na nek način se zbudiš. Okay? Tako da bi jaz rekel, to je zame, ajmo reči, naslednjih 20 let spet, da vidimo, kaj bo. Ne? Ne? In zdaj, karkoli se vam bo v življenju hudega zgodilo, če si ti rečeš, lej, to mi še samo večjo energijo, pa za let da, boš to lažje in hitreje, bolj učinkovito reševal, kot pa boš rekel, ja, zdaj sem mi pa čisto voljo vzeli, zdaj sem pa čisto godil, zdaj se mi je pa to zgodilo, zdaj pa sploh več nimam volje. Ker se začenja sve iz samogovora, ok? Ta prva stvar, to je to, rečem, tak, zdaj pa šele začnem, zdaj pa šele pokažem. Ker največjo maščevanje je uspeh, zapomnite si, kaj sem vam povedal. Ja? Največjo maščevanje je uspeh. Drugega ni. Ne? In v življenju je tak, ne? Se ti nekaj zgodi, a boš rekel, tak, zdaj so mi pa voljo vzeli, priješ domov, nekdo se začne z biznisom ukvarjati, a ta mama vsi mu reče, da to brez zveze, pa reče, ok, zdaj pa so mi čist vzeli voljo, ali pa rečem, tak, zdaj sem pa šele dobil voljo pa energijo. Ker se meni isto zgodilo, ko sem začel 20 let nazaj. Kolegi, znanci, starši, vse, brez zveze, to nima smisla, ne? Meni je to dalo samo večjo energijo. Zato ker sem rekel, ok, če se oni tako ukvarjajo s tem, ti mora nekaj v tem biti, razumeš? Ti mora nekaj v tem biti. Ti bom jaz toliko več zraven dal, ker hočem dokazati, da se to lahko naredi, ne? Tako da, pred 20 leti sem jih imel manj, ki so me podpirali, ne? Ko pa zdaj. Zdaj imam vas, pa še koga, ki je doma, ne? Takrat jih je bilo veliko manj. Takrat bistveno nobenega ni bilo, ki me je podpiral.